Tako kot sem že na začetku povedala, bo danes moja gostja Breda Jelen Sobočan, pesnica, psihiatrinja, družinska terapevtka. Zdaj midve se tikava, namreč poznava se že kar nekaj časa, več kot desetletje in sva prijateljice, tako da se mi zdi zelo nesmiselno, da bi zdaj poskušali ustvarjati daljave, ker sva si kar blizu. No, in tako kot ponavadi, saj to je najtežje tako začeti, ne, po filmu, ki je tako močan. In jaz se spomnim, ko sem ga gledala prvič na velikem platnu, skoraj da nisem imela besed. Pravzaprav edino, kar sem lahko rekla, je bilo, kako je tih in kako je močan in kako težko začneš govoriti. In sem rabila kar nekaj časa, ne, da sem prišla do besede. No, ampak zdaj bom Bredo prosila, ne, tebe Breda, da mogoče ti najprej podzvanjaš, ne, na film, kako si ga doživela. Zelo zanimivo je film gledati večkrat. Tisti, ki ste ga prvič gledali, ste ga najbrž gledali z drugimi očmi kot drugič in najbrž ga je treba gledati še tretjič in četrtič. Toda, ko sem ga gledala prvič, sem predvsem ujela to tesnobo in strah, to prvo sliko tega otroka, ki leži na zemlji, prekrit s travo v nekem vprašanju, a je umrla ali je živa. In v bistvu se mi je ta misel vrtela do konca gledanja filma prvič. Predvsem okrog tega strahu, kaj se temu otroku lahko zgodi. In po 35 letih dela v ambulanti, kjer srečuješ predvsem tragične ali pa žalostne zgodbe, je mogoče naš vidik tak, da pričakuješ, da to pa se ne more dobro končati. Tu se bo pravzaprav izšlo, da se ponovi nek težek scenarij in ko prvič prideš do konca filma, se vdahneš. Zdaj drugič, pa ko sem vedela, da me ni treba biti strah, sem pa lahko druge atmosfere lovila. To, kako težko je biti otrok, ne? Kako v otroštvu gre za res. Čist si prepuščen odraslim in praktično nimaš nobene tovrstne moči, da bi lahko ukrepal. Čeprav mislim, da je tekom filma prišla deklica do te moči, da se je odločila, da bo posvojena, da je v resnici zbrala to otroško moč in je začela ukrepati. Mogoče tukaj vmes vskočim, ne, da ko sva se pogovarjali o filmu, ko ga je Breda prvič gledala, je rekla, joj, kako lep film, kako močan film in kako te je strah, cel film te je strah. In jaz se tega tudi spomnim, kako ta prvič, ko sem ga gledala, mi je bilo vse sorte, mi je bilo strah, kaj se bo zgodilo, ne. Oziroma pri tem prvem prizoru, ki si ga ti omenila, ko vidiš, da se Rokca premika, ne, med temi travami, ne bo se začelo že tako. No, ampak sva se pogovarjali namreč o koncu, ne veliko. Nisva se veliko zato, ker je ponavadi fajn, da se pač te stvari odprejo tle, ker če ne bi si midva že veliko povedali, tukaj pa potem ne bi imeli kaj dosta, ne, še za razpirati. No, in sva rekla, joj, ta konec, ne, ko deklica, ko se objame, ne, z možem, ne, s temle gospodom in reče očka in potem si rečeš, je odprto, ne vemo, kakšen je konec, ampak hkrati sva kar rekle, naj bo srečen. Ne? In zdaj, ko sem ga še malo mogoče iz tega konca gledala, si misliš, res je nabrala toliko moči, ne, med tem poletjem, ne. In zdaj mogoče, še predno greva naprej, no, bo pa najlepše, če vas povabim, ne, da še vi mogoče kaj poodmevate na film. Poveste kakšno misel, preden greva naprej. Tako da dobrodošli k besedi. Gospa? Hvala. Predvsem je ta film pokaže, kaj morajo starši oziroma odrasli do otroka narediti. Ta zaprta deklica, ki ni komunicirala,
Šele takrat, ko je nekdo začel z njo komunicirati, je postala zakajček. Zakajček bi morala biti veliko, veliko prej. Ampak kljub temu, ko se je svet odprl drugačen, kot ga je poznala, se je tudi ona odprla in to odprtost bo ona imela vnaprej. Zato, ker ti, ko se razviješ v neki, ne moreš iti nazaj, napadaš, ampak večje narasteš. In naj se zavedajo moški, da so stebr familije in kaj morajo narediti. Mamice zmeraj nekaj skušamo narediti. Očetje so pa včasih zelo na distanci. Ampak potem, ko se najde svojo vlogo, da tudi on mora sodelovati, je pa zelo lep odnos pride. Hvala lepa pa še vam za čudovit izbor filmov, ki ste jih nam ponudili v tej sezoni. Hvala. Tukaj se posebej zahvaljujemo še Živi, ne? Živa je na nek način mama teh naših srečanj ob kavi. No, ampak hvala za te besede, ne? Bi mogoče še kdo kaj dodal? Lahko jaz sem mogoče na to, jaz se zelo strinjam s tem. Meni se ves čas naslov filma zdi zelo narobe. To je utišano dekle, ne tiho dekle, a ne, tako da absolutno je utišana in znotraj nje je radovednost in je ta želja razvijati se v čim bolj tako vitalno, zdravo osebo, tako da je bolj utišano kot tiho dekle. No, ampak to je na nek način, bi lahko rekli, da nekako je to pri vsakem otroku so neke notranje moči in morda samo to povema, ne, Breda, predno greva nazaj na te odnose, da ta film je pravzaprav eden najbolj zelo gledanih na Irskem, tudi tako kot sem že na začetku povedala, ta pisateljica je zelo priljubljena, uspešna, piše malo, ampak tisto, kar napiše, jaz nisem žal uspela te knjige prebrati, ne, ampak jo bom, ko grem na morje, menda piše zelo dobro. Pri nas imamo prevedene 2 njene knjige, prevedla je Maja Novak, tako da bom tudi jaz z radovednostjo to prebrala in tudi mi je dal o tem, čemer sem prej omenila, naslov je Rejenka, zamislite, ne, kam se razprejo na koncu tega filma. No, to je pravzaprav prvenec tega režiserja, irskega, tudi zanimivo danes, ko sem že večkrat gledala, sem prav natančno poslušala ta irski jezik, redko kdaj ga slišimo. Zelo malo lahko sicer razumemo, ampak sem prav lovila te besede, to je tudi lepo, a ne, en tak jezik slišati. Pa tudi prvič, ko sem gledala, sem razmišljala o tem, kako so bila ta 80. leta, ne, ko se to dogaja, kakšna je bila situacija na Irskem. No, in film je, kot sem rekla, zelo uspešen, zelo lep jezik je, pozna se tudi vmes vse te, kako o dežju, o angelih, o volku, a ne. Način, besedna struktura, a ne, kako to gre, v bistvu nam zelo paše k tej čudoviti fotografiji, a ne. Fotografija je tako močna, da se kar potopiš v vse to, kar deklica gleda. Gledamo skozi dekličine oči. In zdaj, Breda, ne, ti se pravzaprav zelo veliko ukvarjaš z bližino, čisto na začetku, ko otrok pride v družino, odnosu staršev do otroka, kako pravzaprav, in to me je zdaj spomnilo na to, kar si rekla pri gospe, da je bila deklica utišana, ampak da je zbrala potem to svojo moč. Mogoče nam, in zdaj seveda imamo tukaj tudi to družino s 5 otroki, revno, vse sorte se v tej družini dogaja, nič ne vemo, kaj pravzaprav vse, vidimo samo odnos mame, očeta, mogoče nam še ti o tem kaj poveš? Tako, če bi v bistvu če bi tako zelo na grobo in poljudno rekla, da lahko tu vidimo pravzaprav 2 zelo različna para ali pa in pari delajo družino, a ne. In v bistvu rodna starša sta, v bistvu je videti, ne, kako je njuna prav tako osebnostna struktura na nek način se zataknila v meni samem, skozi se ukvarjata tako mama kot oče z mano samim, a ne.
malo še s partnerjem, ker jo očitno vara, pije, izgublja na stavah, tako da se vidi, ne, kako težko je za otroke staršev, ki so tako skrajno nezreli, so seveda iz tega potem tudi revni in v bistvu par, v katerem ni nekega prostora za otroka in ta otrok, ki hoče samo v pogledu in odnosu od svojega starša občutek, ti si meni pomemben, ti si moj dragi ali pa najdražji človek in to je taka osnovna potreba, ki jo imamo vsi. Lahko da iščeta tudi ta dva starša, točno to, drug v drugem, a sem jaz tebi najpomembnejša oseba in si tega ne morata dati, zato ker drugi, neka odnosnost ne obstaja. Obstaja samo jaz in moje nezadovoljstvo, moje trpljenje, moje frustracije in ti otroci, ki zažirajo in se nikoli ne da jih nahraniti in so pravzaprav krivi za to, da imava midva tegobe in trpljenje. Ves čas lačni nečesa, dobesedno in še vsega drugega. In vsega drugega in starša lačna in v bistvu tale deklica je v bistvu pred to potrebo, a sem jaz komu pomemben človek, se naučila teči, zbežala je, bežala, tekla, v bistvu in je tekla z nogami in je tekla z glavo, je šla v svoj svet, se je umaknila v neko kot tišino, v kateri je bila utišana in potem je prišla v drugi par, kjer pa mislim, tako ta del je pa meni, ki imam transgeneracijsko največje breme izgube otrok, se pravi staršev, ki so žalovali za otroki in otrok, ki so izgubili mame na porodu. Tako da to je moja transgeneracijska zgodba in močno zavibrirajo stvari, ki jih dobiš 3-4 generacije naprej in v bistvu to, jaz sem živela s starima staršema, ki sta izgubila 11-letnega sina in v bistvu od znotraj vem, kako težko je paru preživeti izgubo otroka. In v bistvu to, ne, kako vidimo ta par, ki sicer se prebija čez to trpljenje, vsi so redko besedni, ampak ona dva vendarle zmoreta nekaj besed in v bistvu zmoreta biti odprta drug do drugega, brez da bi se obtoževala, brez da bi v bistvu jo to razsulo kot posameznika in kot par. Jaz mislim, da je to nekaj, kar katerikoli od nas težko garantira, da bi lahko na tak način preživel. Zato se mi zdi ta ona dva do konca dodelana človeka. In kot do konca dodelana človeka lahko vidita drug drugega in vidita tudi to punčko. In v bistvu, ko vzameta to priložnost, da si skrbnik nekemu otroku, sploh ni važno, da je to tvoj rodni otrok. Vsak otrok potrebuje to, da je nekomu najpomembnejši. Vsak otrok potrebuje odraslega, ki mu zrcali dobre plati in ki ga uči nečesa. To lupljenje krompirja, ki se ga ni naučila v družini 6 otroki, a ne, kakšna je to oprema? Znaš si skuhati hrano, znaš poskrbeti za drugega. Te preproste reči, ki te naučijo ljudje, ki znajo na nek način dobro živeti, tudi s svojimi bremeni. Ona dva sta zelo dobro živela z neskončnim bremenom in v bistvu učila to punčko in tudi pod tem pustila, da jo je še zmehčalo, da jo je ta ljubezen na nek način začela greti, jima je odprla spet dovoljenje, da se navežeta na enega otroka z grozo, da bosta spet žalovala. No, ker si rekla si izdelana človeka, ne? Na nek način
dorasla, odrasla, zrela in to seveda v tej družini vidimo, sej ni, v bistvu nam kažejo bolj te podobe, pa te sprotne, kaj se sploh godi in vse ostalo na nek način sami moramo nekako noter pokukati, kaj pravzaprav je. In to dekle, a ne, tam, ko pride Ljubica v avto, takrat reče oče, ko ona vpraša, katera je ta, pa reče Postopačka, je na nek način se počutila malček oddaljeno tudi od sester, ne, ki so neke druge preživetvene načine našle znotraj te dinamike družinske, hkrati je pa na nek način tako zrla, seveda mi vidimo bolj te drevesa, krošnje, oblake, ampak bila zelo budna, ne, budna, kaj se okrog nje godi in tisto, kar boli, ne. In to se mi zdi pri tem filmu, na nek način mi je ta film zato tako močan, ker pokaže to, kako mi, ki gledamo, ali pa če beremo neko knjigo, damo svoj del zraven. A ne, vsakega od nas nekaj nagovori, se nas nekje globoke dotakne in tukaj je več prostora za to. Se mi zdi, da je tukaj več prostora za to, da ne vem, mene je neznosno bolelo pri tem, ne, ko je recimo, ko je prišlo dekle nazaj, pa je bilo zrasla si, oče, pač je prišlo čudežno dekle. Skratka, nobenega telesnega stika, ne. Hkrati pa mama pač trudila se je po vseh svojih močeh, ne. Ja, bi bilo nekonzistentno, če bi bil stik in pogrešanje, samo zavist se je povečala pri vseh, a ne. V bistvu to biti drugačen od družine je izjemno težka reč. In ona je bila v jedru drugačna, v bistvu poskušali so jo s sramom, z izolacijo, z strahom nekako disciplinirati, da bo postala isti del, ampak nekaj v njej je hrepenelo po tem, da vzpostavi en odnos, da si pridobi ljubezen. In v bistvu tam, ko ji ta novi oče reče, ni ti treba vsega povedati, včasih je treba molčati, tam se vidi, ne, da ona vsem pove vse, kar si tako želi odnos. Pove tudi vse te sosedi in v bistvu kako dobro je ta drugi oče na nek način videl, da ja, ta njena zakaj, ki ga je omenila gospa, lahko vodi tudi v eno naivnost in v bistvu kako je pomembno, da ko smo naivni, se iz tega nekaj naučimo in iz tega vzamemo en nauk, kaj torej komu poveš, to ni mogoče skrivnost, ampak je modrost, a ne, in v bistvu, če si prevečkrat naiven, lahko zgledaš tudi neumen. Tako da, a ne, potem vidimo, da ni povedala, da je padla vodnjak, ker sem jaz razumela kot modrost, a ne, ker nismo si mogli čisto predstavljati, kaj bi se iz te informacije izvilo, neka napetost med odraslimi je nastajala, ki jo je po moje krmilila ta zavist, no. Kako je možno, da vama ne dela problemov, kako je možno, da pri vama ni Postopačka, vidva rečeta, zlat otrok je tako. No, tudi tam ravno mi je bilo ta izraz, ko se je prvič polulala v posteljo, a ne, o moj bog, z umetnice jokajo, no, to se mi je zdelo tako, še zdaj me gane, ne. Ja. Tako da moram iti malo naprej zdaj. No, v glavnem, tukaj v bistvu pokaže to res družinsko kompleksnost, mislim, različne odnose, tudi pri temu paru, ki je bil, tako lepo si rekla, izdelan, ne, izdelan, vsak zase, različni načini tudi žalovanja, ne, ampak hkrati ne beg od tega. No, in tudi tisti prizor, ko deklica kuka skozi vrata, ko se pač potistam ona nasloni nanj, ne. Skratka, tudi na nek način biti odprt za bližino, ne hitro, ampak počas. Ne? In je pravzaprav razpira ta film res neverjetno toliko enih tudi seveda osamljenosti, ne? Se to ni nujno, da je to osamljenost je tema vsakega človeka na tem svetu in
zdaj žalovanje je pa v tem primeru še toliko hujše, a ne? In še, se pravi, tudi to, kar je v zvezi s tem umrlim človekom, kako je bdenje, no, hkrati pa še malo humorja, ne? Ja. S tistim alkoholom, ti se je bilo še kar malo humornosti, ki je ponudil za pit, ne, pivo. Mogoče dajte še vi kaj vprašati? Izvolite, gospa. Jaz bi se samo vrnila malo nazaj. Ja. In sicer jaz sem prebrala knjigo. No, lepo. Rekli ste, da je vi niste. Krasno. Knjiga je izjemno tankočutna, tako kot je tudi tankočuten film. Knjiga je drobna, pisana v prvi osebi. Deklica piše v prvi osebi, mislim, govori, ne. Napisana je z izjemno malimi besedami, skopimi besedami, tako kot je njen govor bil skop. Zelo eksaktna njene razmišljanja. V filmu je prikazano seveda več, ker so morali to narediti na zelo prijeten in takšen prefinjen način, kakor ste preomenili z listi, z nebom, s pogledi, z dolgimi kadri. Tako da knjiga pušča dosti več razmišljanja bralca in predstavljanja, kakor daje film, kar je razumljivo. Odnos med to gospo in deklico ni, ona je bila še malo bolj, ne tako ljubeča v besednjaku, ampak ker je tudi življenje tam bilo tako, ne? Na drug način prikazan, še vedno bolj tankočuten ta način prikazanja med njima. Ona ni uporabljala besede ljubica, ona ni uporabljala teh nežnosti, ker jih tudi ni zmogla. Ampak kljub vsemu se v knjigi to vidi. Ta njena velika ljubezen in ta njena velika bolečina do otroka. Jaz mislim, da je ta knjiga napisana mojstrsko. Je pa res, da je film delan vsebinsko dobesedno po knjigi in ravno tako pušča odprt konec. Tako da vam knjiga ne bo pomagala pri koncu, si ga boste morali sami, sami narediti. To je lepo, hvala, da ste to povedali. Samo toliko o tem. To je ravno lepo, da to je tisto, kar sem rekla, ti sam si potem na nek način soustvarjalec tistega, kar si gledal ali bral, ne. Bi še kdo kaj? Hvala vam za te besede. Ja, jaz sem tudi prebrala knjigo, No, ne, vidite. velja vse, kar je gospa rekla. Jaz bi mogoče samo dodala, da ker ste prej govorili o strahu, ne, kaj se bo zgodilo. Da to isto občutje sem jaz imela tudi pri branju knjige, ne, da se skozi bojiš, kaj se bo zgodilo. Recimo, vem, da spomnim se, pa že kar dolgo nazaj, ker sem to knjigo brala, da se bojiš, kam se bo razvil odnos med tem drugim očetom pa njo, a ne, ali bo prišlo do kakšne zlorabe. Mislim, ves čas se pri branju te knjige bojiš, kam se bo razvil ta odnos. Tako da isto, kot so vide rekle, strah tle, no pa še drugo sem začutila, kar je Breda rekla, Breda se poznava. Živijo. Ja, da je res otroštvo težka zadeva, ne? Da zdaj, če primerjam življenje v otroštvu pa življenje zdaj v starosti kot upokojenka, mogoče je res otroštvo zelo naporno pa težko. To sem isto pomislila, ko je Breda rekla. Tako da hvala. Ja, hvala, Saša. Je v bistvu vse je tako skreirano, da tak otrok je resnično kandidat za zlorabo. Vse vrste zlorab in v bistvu ves čas te skrbi, kdo bo zares zlorabo izvedel, no. Bi še kdo kaj dodal? Tudi, če bi od vas kdo še kaj dodal, gospa Natalija? Ne. Naslov knjige je Rejenka. Natalija, povabite še njih, če bi oni tudi radi kaj še. Aha. Je še na balkonu kdo, ki bi? Ja. Ja.
tako kot je prej gospa rekla, a ne, vi ste rekla, ker ste knjigo prebrala, a ne, da je tudi v knjigi tako, da so stvari odprte, da si bomo morali sami ta konec poiskati, ne? Lepo ste rekla. Tako da, in to je pravzaprav po svoje tudi v redu, a ne, saj gre bolj za to, Breda, tukaj sem mislila še enkrat tebe, a ne, glede teh družinskih vezi, a ne, kako, recimo, prej si rekla, da deklica, vse sorte bi se lahko zgodilo, a ne, ampak vendarle gledamo tukaj čez eno poletje, 9-letno deklico, da v nekem takem okolju, kjer ima odprta vrata, da se jo vidi, na nek način v enem dosti kratkem času dobi veliko moči, da najde, kje je ona. Tudi taki detajli, kot je recimo branje, se pravi knjige Heidi, tudi v teh preprostih rečeh. Kako si to ti videla? V bistvu, ja, ena najboljših novic tekom našega življenja je to, da smo ugotovili, da so možgani plastični, se pravi, da se spreminjajo do konca naših dni in v bistvu lahko nadoknadimo neke stvari, za katere smo bili prikrajšani. Zdaj, če gledamo recimo enega dojenčka v prvem letu, kaj pravzaprav njegovi možgani naredijo in v bistvu do ene zrelosti pridejo možgani tam okrog 25. leta, tam se zaključi pravzaprav čisto anatomsko in na nivoju sinaps pravzaprav so možgani takrat umreženi. In v bistvu bolj ko neke veščine ozaveščeno treniramo, bolj mi pravzaprav dodajamo neka nova omrežja. To gre v prvem letu neskončno hitro, v 90 letih starosti je malo težje, ampak še vedno gre. V bistvu to je imenitna novica in seveda 9-letna deklica lahko odlično pravzaprav korigira tako odnosno travmo, v kateri je nastajala. Če pogledamo, tako vsi, marsikdo je pričakoval, da bo se zgodila čista katastrofa, ampak zares je zadost za katastrofo to, da nekdo od tvojih staršev pije in da so odnosi tako hladni ali tako sovražni, da v bistvu si nekomu odveč. Nič več se ti ni treba zgoditi, nič hujšega in je dovolj, da imaš v resnici velikanske čustvene primanjkljaje. In v bistvu naše delo, ko uporabljamo v ambulanti psihoterapijo kot metodo zdravljenja na ustrezen način, v bistvu uspemo z nekim, najprej se vzpostavi nek kontekst, neke varnosti, v katerem pa potem človek naredi tok in tok krogov, neke nove izkušnje, kjer spravi iz telesa in iz konfuznega, čustvenega v območja možganov, kjer to lahko mislimo in osmislimo. In v bistvu velike in majhne travme so seveda, imajo nek potencial, da se ponavljajo. Se pravi, da starši ponavljajo travmatične vzorce in v bistvu zelo dobro vemo, česar ne zmoremo povedati, ima veliko tendenco, da se bo ponavljalo. Ponavljalo v dogodkih, čustvih, akcijah. To razumem, recimo, da se razprejo, to je meni tako, in ta film recimo kaže na to, kako pomembno je tudi pri tem drugem paru, ki vendarle skozi to, kar se je zgodilo s temi oblačili, na nek način zmoreta razpreta, ne? Ja. Takrat, ko gre potem, ko mama joka, mislim mama, druga mama, nadomestna mama, ampak hkrati sem razmišljala zdaj, to je lepo, ne, še pri 90 letih, ne, lahko imamo še kar žive možgane lahko, ampak hkrati pa zdaj med nami, tukaj nas ni veliko ljudi, ki bi imelo majhne otroke, ne. Imamo pa stike seveda mora biti kot dedki, babice, mame, mladih mam, mladih očetov in če zmoreš, mogoče kaj o tem rečeš, kaj je pomembno to,
da tako kot bi se rekla, ne, da pogledaš, kje smo, no? Kaj je ta hip. Ja, v bistvu malo si ti omenila, ampak pri predstavitvi si omenila, da sem včasih drzna in zdaj bom seveda izrekla drzno misel, ne. Nikjer ne piše, da so mame dobre. To je mit o materinstvu, a ne. Biti mama je zelo, zelo kompleksna reč, mnogo več kot samo roditi otroka. Zato, ker smo mi tako, mislim, biti mama, ko koš je simpel, izležeš jajce, sediš na njem, malo popaziš, da ono pišče hodi in potem je tako gotovo, a ne, ker v bistvu praktično ima že izdelane možgane, ko se rodi. Človeški možgani so tako nezreli, da v bistvu potrebujejo nekoga, nekega odraslega, ki bo vsaj 3 leta en tak inkubator, čustveni inkubator za te možgane, da se bodo razvili do te meje, da bodo imeli nekaj samoregulacije. V bistvu temu človeku mi rečemo mama. A je zdaj to biološka mama, a je to tako. V glavnem, to je naša notranja inštanca mame. In to je človek, ki nima porodniškega dopusta, ampak ima porodniško garanje, a ne? In v bistvu iz tega dela je to toliko naporno skrbeti za otroka je na in ga razumeti in mu biti na nek način na voljo kot ta čustveni inkubator, je v bistvu nekaj, kar mnoge ženske, sploh v sedanjem času, ko so vpete v kariere, tako pač, to je samo en del, ki dostikrat ni centralen del njihovega življenja, v bistvu potrebujejo pomoč, a ne? In v bistvu problem je, ker so stari starši v glavnem še zaposleni in težko ponudijo toliko suporta mladi družini, da bi bilo na nek način lažje. Ampak ob rojstvu otroka se ta linija babica, mama ali pa in vnuk ali vnukinja, ta linija je izredno močna. Pri mladi mami se absolutno aktivira ta potreba biti na nek način biti podprta od svoje mame, a ne? In tu grejo potem te transgeneracijski vzorci, zaupanja. Sam se mi zdi, pa tle mi je zdaj nezaupanja. prišla na misel, gospa, to, kar ste vi rekla, ne? Kako pomemben je tukaj tudi moški, zdaj ne vezano samo na spol, ampak nekdo, ki te lahko na nek način podpre, ki je steber lahko. Mislim, steber, jaz bi temu rekla bolj zapik. Absolutno. Sodobno očetovstvo je neka stvar, ali pa nek odnos, ki se je najbolj spremenil in je v zadnjih letih, zadnjih desetletjih in je zelo, zelo dragocen, absolutno. Ampak moramo paziti, da ne idealiziramo nuklearne družine. To je prezapleteno je imeti dojenčka, da bi bilo nuklearna družina dovolj. Oče in mama v resnici rabita suport, a zdaj to prijateljev ali starih staršev ali samo patronažnih delavcev. Ta del se mi zdi, da je lahko past, v katero tudi mnogi mladi zapadejo, da mislijo, da morava zdaj pa midva vse sama, ampak zares težko vse sama. In je super, če lahko seveda na nek način odpira ta vrata za tudi te transgeneracijske detki znajo biti zdaj zelo imenitni. Hvala za te besede, se mi zdi, da je to tako tudi lahko prenesemo ne samo na mičkega otroka, ne? Ampak nasploh, kako je fino, če smo prepleteni, ne? Če imaš nekoga, da nisi sam, no? In da zato so meni tudi teli pogovori v Kinodvoru dragoceni, da lahko na nek način vsak po svoje gleda in kaj pridoda, ne, v razmišljanju, ne. In je to ravno tako, ne, jaz nekaj vprašam, pa sem zdaj razmišljala v zvezi z možgani, kako je to fino, ne, da potem si razprla še ene reči, ki bi si jih kar želela, da si jih. No, in zdaj mi je že živa pomahala, da smo že čisto pri koncu.
Tako da, če je še, tako ne bom čisto zaprla vrat za vas, če še bi kdo rad kaj rekel, a ne, kar recite. Aha, no potem pa bi jaz se najprej seveda zahvalila vam, a ne, in Živi, a ne, ki je vse tole spletala vse te mesece, celo leto, pa vam, da ste prihajali. Danes še posebej Bredi, zelo sem vesela, da je bila z mano, prav tako z mano, prav zelo, zelo. In seveda si želim, da se srečamo spet jeseni in še ob mnogih dobrih filmih. Hvala lepa. Hvala.